Namen dogodku Out of the Box je predstaviti sveže, nekonvencionalne ideje širši javnosti in s tem pritegniti tako recimo sodelavce akademike, raziskovalce, znanstvenike, družboslovce iz vseh področij, da sodelujejo med seboj in isto, sočasno tudi pritegniti širšo javnost in ji približati znanost, potem neke rečemo discipline specifične, ki jih dostikrat ne poznamo. Komu je namenjen projekt? Out of the Box je namenjen vsem, od sodelavcev na univerzi, se pravi profesorjev, asistentov, raziskovalcev, do študentov, da se priključijo mogoče pri kakšnem delu, raziskovalnem, umetniškem, ustvarjalnem, kreativnem in pa tudi širši javnosti, da nekako vidijo, s čim se vse ukvarjamo na univerzi, kot tudi v širši regiji. Out of the Box Students je malo novejši projekt. Kako ste zadovoljni z dosedajšnjim delovanjem študentov? Ja, celoten Out of the Box je star slaba tri leta. Out of the Box pa je bil lani prvi dogodek izpeljan, danes je drugi. Zelo zadovoljni. Dogodek organizirajo, konkretno Out of the Box Students organizirajo študenti v sklopu predmeta na študiju medijskih komunikacije. Delajo cel semester in na koncu potem kot rezultat, se pravi, kot dostikrat slišimo, ne, da se najbolj se učiš na praksi. Iz kakšnega testa moraš biti, da uspeš kot igralec? Ja, ustrajati moraš, no. Predvsem to, da če ti ne rad takuj, da ne vržeš puške v koruzo, ampak ustraješ, dokler ti ne rata. Ne. Zdaj, seveda, ful pomemben je to, da prineseš na svet talenta. Ne. To je žal tako, da talent je nujno pomemben, da si recimo uspešen igralec. Lahko si igralec pač, naprimer na Turčik, ne, če imaš pač malo manj talenta ali ne, pa še skozi lahko v tem uživaš. Ne. Zdaj, če hočeš pa priti v neke vrhunske vode, pa skor, da rabiš talent, pa ta talent moraš odkriti, pa ga izoblikovati, pa pridobiti orodja, s katerimi pol lahko ta talent uporabiš. Kateri je tvoj najljubši projekt, pri katerem si imel priložnost sodelovati? Ja, to je kar Batman, no, mislim, ja, seveda, to je pač bil največji, najbolj pompozen, tudi veliko stvari sem se iz tega ven naučil, pač teh 6 nemalnih dni bilo nepozabnih. Tako da, to je tista stvar, ki je bila do zdaj najboljša, največja. Kakšen se ti je zdel današnji dogodek? Za mene je bil zelo zanimiv, ker jaz nisem s te stroke, jaz sem bila pač povabljena in zaradi tega mi je bilo zanimivo, ker sem določen stvari izvedla. Torej si se kaj novega naučila? Ja. Predvsem to, zdaj sem se s Tamara pogovarjala, je bilo zanimivo, da nisem vedela, da dialog najprej posnamejo, mislim, je najprej posnet, potem pa se na posnetku kot playback. To je bilo meni predvsem zelo zanimivo. Se še boš udeležila kakšnega takšnega dogodka? Verjetno, ja.